Prehajamo na 4. točko. Predlog odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu KA 112, druga obravnava. Predlog odloka je objavljen v gradivu številka 19, predlagatelj župan, poročevalca pa dr. Marija Tadeja Ježek in pa Robi Lesnik. Besede ima dr. Marija Tadeja Ježek, izvolite. Hvala lepa za besedo. Območje predloga odloka za oznako OPPN KA 112 se nahaja na območju bivše KIK v Šmarci. Na predmetnem območju obratuje več poslovnih subjektov, Prima, Plasfin, Nova, G-Trak, Pivovarna, Mali grad. Razlog za pripravo OPPN je skupno in celovito načrtovanje prostorskih ureditev v enoti urejanja KA 112. Območje predmetnega občinskega podrobnega prostorskega načrta obsega površine enote urejene z oznako KA 112, ki predstavlja deloma nepozidana stavbna zemljišča namenjena proizvodnim dejavnostem za oznako IG, to je gospodarski coni. Prostorske ureditve, ki se načrtuje s tem OPPN, so povečanje obstoječih objektov in ureditev manipulativnih in parkovnih površin, izvedba novogradnje na območju nepozidanega stavbnega zemljišča, ureditev komunalne energetske infrastrukture območja, ureditev peš in kolesarskih poti, parkovnih površin ter zelenih in urbanih površin območja. Postopek priprave OPPN se vodi po rednem postopku skladno s 119. členom Zakona o urejanju prostora na podlagi sprejetega sklepa v pričetku, ki je bil objavljen v uradnem listu 36/18. Na ta izvedla se tudi javna razgrnitev. V času javne razgrnitve smo dobili pripombe, ki smo jih pač skušali upoštevati in uskladili dopolnjen osnutek. Nanj smo za to predmetno območje je bilo tudi izdelano okoljsko poročilo. Na celotno gradivo in okoljsko poročilo smo dobili tudi pozitivna mnenja v pristojnih nosilcih urejanja prostora. Tako da je pred vami v bistvu usklajen predlog v drugi obravnavi, ki ga predlagamo, da ga podprete, s tem pa omogoči tudi razvoj gospodarstva v občini Kamnik. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo, delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Besede ima Anton Tone Smolnikar. Hvala za besedo. No, to je eno območje, kjer so mnogi čakali, ne samo v Šmarci, da se uredi, in tudi občina je čakala in se tudi lastniki tega območja, ker so se menjali, ampak nekaterim lastniki ukvarjala vsaj je 16 let, pa še danes je problem. Zato samo eno, mislim, da je pomembno, pa ne vprašanje, ampak pomemben razmislek, ali smo v tem območju varni, da imamo zagotovljene parcele v primeru, da bomo speljali končno po 20 letih kolesarsko in peš stezo Domžale Kamnik. Mislim, da je to pomembno. V skici je sicer vidno, oziroma v grafiki je vidno, ampak ne zaupam vedno tistim, ki potem se za 2 kvadratna metra borijo in seveda, ko je enkrat plan sprejet, kot rečemo temu, smo lahko potem v hladilniku ali vsaj na hladnem. Hvala lepa. Hvala. Beseda ima Marija Tadeja Ježek, izvolite. Hvala lepa. Hvala lepa za pomisleke oziroma vprašanja. Na podlagi veljavne zakonodaje vsak sprejet OPPN daje možnost tudi za razlastitev, kar je pa v bistvu nekako novejša zakonska domneva, ki pač to omogoča. Sicer ta postopek je v bistvu res lahko tudi traja nekaj let, ampak glede na to, da imamo pač predvideno, zarisano in če v primeru, da bo ta OPPN sprejet, imamo tudi pravno podlago za razlastitev v primeru, če ne bi v bistvu karkoli bilo soglasje. Dobro, se boste dobili besedo, gospod Smolnikar, pod še kdo. Tako da, hvala, dr. Ježkova. Še kdo? Izvolite, gospod Smolnikar. Nisem dobil čisto odgovora. Razglasitev vem, da se vleče, pa zmagaš ali pa tudi ne. Nisem dobil odgovora, ali na območju, kjer bomo delali poplavni nasip, se temu reče, peš in kolesarsko stezo, ni nič v lastništvu tega zidalnega območja. Kajti, če je, potem je pomembno, da je
da je tudi ta v narekovaju dogovor znotraj OPPN-ja. Da damo spet ostati na svet. Besedo ima dr. Marija Tadeja Ježek. Če pogledate tole grafiko in v bistvu območje OPPN-ja, ugotovite, da je ob Bistriški že del občinskega zemljišča in je tudi namenjeno peš pa zasaditvi. Potem pa predvidena je pa tudi povezava Bistriška-Kamniška. To je pa pač potem. Torej v območju je delno že občinsko, tam, ko vam gospod kaže, ta v bistvu vzhod-zahod je pa tudi predviden, da bojo kolesarji lahko s Kamniške šli na Bistriško. Se pa to neposredno ne v bistvu ne tangira na v bistvu peš pot, ki je že izvedena v Kamniški Bistrici. Hvala. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o občinskem podrobnem prostorskem načrtu KA 112. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 21 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena in prehajamo, oziroma predlagam, da naredimo pauzo za 15 minut oziroma do 6, da dejansko za pol ure, da prezračimo prostor. Hvala.